Živijo banda, moje ime je Klemen, kar itak že veste, gledate k nam moje skromno mnenje, kar tudi že veste. Kar pa ne veste pa je, zakaj zdaj že skoraj 2 tedna nisem objavil novega videa. Razlog je preprost in sicer sem prejšnji teden potoval po Egiptu, malo se upravičujem, ker skoraj 2 tedna ste mogli čakati na tale video, ampak imam pa tolažilno nagrado za vas. Ko sem bil v Egiptu, sem malo posnel kratko odlomke od tega, kaj sem videl in spravil skupaj v en zelo kratek video, ki vam ga lahko zdajle predvajam. Če vas seveda ne zanima, lahko za točen minutko preskočite tale video do začetka ta pravega videa, kjer začnem govoriti o športu, sicer pa uživajte. Ok, zdaj pa pojmo na košarko in to čuveno CD-vita Olimpijo. Moram reči, da se ne moram odločiti, ali mi je tale fenomen spajanja CD-vite in Olimpije všeč ali ne. Po eni strani mi je, ker se bo Ljubljana spet vrnila boljša košarka. No, se je dosti slabša, kot druga ABA liga, je težko, a ne. Po drugi strani mi pa ni, ker je tukaj toliko enih mučk pa kršen pravil, da sploh ne vem, kako je to lahko možen. Že to, da na vse načine probavajo prepričati folk, da je to nadaljevanje zgodovine Olimpije. Pač ne more biti, to je nov klub, po vseh pravnih pravilih tist klub propadl in je to zdaj nov klub. Ne moreš kar podedvati vse njihove dosežke in jih narediti za svoje, zato ker si ustanovil nov klub v istem mestu. To preprosto ne more biti ekipa s 17 slovenskimi in 5 hrvaškimi državnimi naslovi. Kot vsak nov klub bi to preprosto mogla biti ekipa, ki bi začela svojo pot v 4. slovenski ligi. Tukaj so tudi na Hrvaškem rekli, da bi mogla CD-vita. Naši pa ne sam, da jo niso za 3 lige dol vrgli, pustili bojo naslednje leto igrati v 1. ABA ligi na mesto 2. pa še v Eurocupu. In ker se Hrvati bolj držijo pravil, kakor mi, pol veš, da nekaj ni v redu. Še najbolj smešen je pa to, da so na skupščini ustrajali, da je to spojitev 2 slovenskih klubov, ker je 14 dni prej CD-vita predstavila svoj sedež na Kolinsko 1 v Ljubljani. In pa je to kar slovenski klub. Ampak pustimo zdaj te pravne zadeve, ker realno, koga sploh zanimajo in poglejmo raj, kakšen kader igralcev bo imela Olimpija naslednje leto. Eden najbogatejših Hrvatov, Emil Tedeski, je imel dosti tega, da ga v Zagrebu zaradi Cibone ni imel noben resno in je videl priložnost v Ljubljani, kjer je bila Olimpija v enem od največjih drekov ever ali pa vsaj v zadnjem času. In z Berločnikom sta se dogovorila za prvo spojitev 2 slovenskih klubov. Za direktorja sta postala Davorja Ožbinca, za športnega direktorja Sanija Bečiroviča in za trenerja Slavena Rimca. Že takoj pa so prišle nove okrepitve, kar se tiče igralcev, ko pa so se skladale s tem, kar so obljubljali čim več slovenskih igralcev in pa čim več članov zmagovalne zasedbe z Eurobasketa 2017. In res so prišli 3 člani te zasedbe. Edo Murić, Jaka Blažič, ko se v Barceloni ni znajdel, pa glaven razlog, da smo sploh bili evropski prvaki, Saša Zagorac. Poleg Zagorca je prišel tudi še en upokojenc Marko Simonovič, pa 2 prejšnja člana CD-vite, pa 2 Evropi dosti neznana Američana, pa tudi Martin Krempel, ki je do zdaj dosti obetavno igral v ameriški študentski ligi. Hotel so pripeljati še Vidmarja, Zorana Dragiča, Nikoliča in ne vem koga še vse, ne vem koga tudi še bojo pripeljali, ampak dejstvo je takole. Pravil je bilo kršenih skoraj toliko, kar jih obstaja. Ne vem, kako je to možno, ampak očitno je. Se pa s tem vsem vrača eno upanje v Olimpijo. Ampak vprašanje, če je samo upanje dovolj, da bodo navijači spet začeli hoditi na tekme Olimpije. Ker velik folka poznam, ker tega kluba sploh ne mara zaradi načina njegovega nastanka. Verjamem pa, da bi jih prepričali uspehi, ampak do njih je seveda treba priti. Za uspeh Olimpije mislim, da je potreben ponoven nastop v Euroligi, kar pa se mi zaenkrat zdi znanstvena fantastika. Prej vidim ta klub spet propadati kot to, ampak bom probal ostati optimističen. Ne smemo pa seveda pozabiti, da v Sloveniji ne obstaja samo en košarkarski klub, se pravi Olimpija. Državni prvaki Primorska mislim, da bodo naslednje let še boljši, kot so bili lani. In zanimivo, tudi oni so nastali spojitvijo 2 klubov, Koša Kopra in Lastovke.
Seveda so tukaj še Krka, Helios, Hopsi, Rogaške in ne vem kdo še vse. Seveda, Olimpija je zgodovinsko največji klub v Sloveniji. Rezultatsko mislim, da bo tudi zdaj, ampak kar se pa tiče simpatičnosti, pa definitivno niso na vrhu. In to je, kar se tiče tele CD-vito Olimpija, zaenkrat od mene to. Videli bomo seveda, kako se bo vse razvil. Do takrat pa lajkite tale video, spodaj komentirajte, kaj si vi mislite o tem novem klubu ali nadaljevanju starega ali kar koli te vas hoče prepričati. Ne se jim pustiti. Zapomnite se, da nobeno mnenje ni napačno, je drugačno. Naročite se na moj YouTube kanal, to sem še pozabil. Sicer pa, adio!